Danes predstavljam samo eno svojo penino, torej Chardonnay Edition, letnik 2017. To je penina izdelana iz 85% Chardonnaya in 15% Chipona, klasična metoda. 2,5 let je recimo zorjena na Dražeh. Drugače pa predstavljam še tri druge penine zraven, od okoliških vinogradnikov. Tukaj imam Sontio od Loduke, pa potem še sivi Pinot od Waldhuber Čehov, pa Rosé, Max Rosé od vinogradništva Jarc.